Naneslo je tako, da je taca Muca ostala brez doma. Imela je težko življenje, ampak bila je vesele narave. Bila je sploh ena najbolj veselih muc, kar jih hodi naokrog. Če je bila lačna, je gledala oblake in si predstavljala, da so smetana. Popila je malo vode in si mislila, da je mleko, in se je potem še dolgo oblizovala, da bi laže verjela sama sebi. Če je kdaj ujela miš, pa je bila sploh prepričana, da je najsrečnejša muca na svetu. A kmalo je taca Muca shujšala. Šape so se ji tresle od slabosti. Prej tako bleščeča in gladka dlaka ji je v šopih štrlela na vse strani in zdaj se je le redko kdaj še nasmehnila. Celo tako daleč je prišlo z njo, da je rekla oblaku: Ti nisi smetana, ne. Ti si oblak in s teboj nimam kaj početi. In še vzdihnila je. Ah, ja. Res, slabo je bilo s taco Muco. Lačna, joj, kako sem lačna. Njo. Lepo je biti Muca. Ampak lačna Muca ni pa prav nič prijetno biti. Njo. Pa tudi jezna sem. Vso noč sem za manj prežala na tisto preklicano miš. Njo. Le zakaj moram biti še neroden mladič? Oh. Le kaj se tam le blešči v travi? Pa ne da je. Jo seveda je. Pravi mačji tolar. Še čisto nov. Kakšna sreča. Zan si lahko pri tej priči kupim kaj slastnega za pod zob. Brž kar tjale k stojnici. Mnjev, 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 mnjev. Taca Muca, kaj bo dobrega? Dobar dan. Dobar dan. Joj, naj si najprej ogledam, kaj vse ima. Ja, prosim, izvoli. Tudi konzerve, z mačjo hrano prodajate. Tudi konzerve. Pa smetano. Ja, smetanco, pa ja. Sir. Pa tudi lončke in panvice, pa konzerve, pa pisane škakle, pa brisače, pa baterije. Pri meni vse dobiš, taca Muca. Jej. Kaj? Kaj pa je tole? Zelen, svilen, trakec. Če za tako lepega, pa še svoj živi dan nisem videla. A ne? Kako bi se mi podal okoli vratu? Čisto take barve je kot tvoje oči, taca Muca. Kaj res? Mm-hmm. In gotovo bi se lepo podal k mojemu belemu kožuščku. Imenitno, kot nalašč je zate, taca Muca. Ampak gotovo je zelo drag. Pravzaprav sem nameravala kupiti samo nekaj. To je trakec prav posebne vrste, taca Muca. To je trakec, ki prinaša srečo. In sploh ni drag, ne. Samo en mačji tolar stane. Kaj ste rekli, da prinaša srečo? A bi meni tudi prinesel srečo? Največ sreče prinese ravno beli mucam z zelenimi očmi. Ja, patlega pa moram imeti, ker če bom imela srečo, bom prišla tudi do hrane. Vsekakor. Hočem biti srečna mačka. Tule je mačji tole. Hvala lepa. Naj ti ga kar zavežem. Ja, prosim. Takole vidiš. Ja, taca Muca, pogleda. Že čutim. A ne? Že čutim, kako sem srečna. A ne? Srečna sem. Adio, taca Muca. Srečna sem. Nasvidenje, prodajalec. A kako sem srečna. Ti mači mladiči pa res vse verjamejo. Moj zeleni trak.
trakec, litru prfota. Moj prelepi trakec, obožujem ga. Nisem več navadna bela mačica, zdaj sem nekaj prav posebnega. Kaj bi me skrbilo, malo lakote, kvišku, rep in glavo pod počapice. V službo bom stopila, hrano zaslužila, taca muca zdaj pa le. Moj zeleni trakec v vetru frfota, moj prelepi trakec, obožujem ga. Nisem več navadna bela mačica, zdaj sem nekaj prav posebnega. Kaj bi me skrbilo, malo lakote, kvišku, rep in glavo pod počapice. V službo bom stopila, hrano zaslužila, taca muca zdaj pa le. Kako lep je moj trakec in kako vihra v vetru. Ampak lačna sem pa še zmeraj. Mačji tolar sem porabila. Torej bom morala prijeti za kakšno delo, da pridem do hrane. Joj, moram se ogledati za kakšno službo. Ja, pridne muce morajo dobiti plačilo. In jaz sem pridna muca. In jaz sem sposobna in pametna. In povrh še srečna muca. In si bom že zaslužila toliko, da mi ne bo treba več stradati. Njem, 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 njem. O, zajec! O, mačka... Prosim, ne moti me, zdaj ravno se pripravljam, da malo podremam po kosilu. Kako smešna ušesa imaš. Če nimaš kaj pametnejšega pripomniti, je ravno tako dobro, če si tiho in greš dalje po svojih mačjih potih, da veš. No, ne jezi, no. Raj mi povej, če bi me vzel v službo, sej ne za dolgo, samo toliko, da se pošteno najem. Čemu mi bo mačka? Ja sej nimam miši, daj no. Raje poglej, kako mehke in spretne tačice imam. Lahko bi te božala in ti krtačila kožuh. A ja? Kaj praviš, gotovo bi ti bilo všeč. No ja, pa poskusi, no. Čoh. Ja, to pa res ni slabo. Čoh. To je pa fino. Še malo tukaj, ja. Tukaj, tamle, pod brado, ja. Pa za uhli. Pa malo više. Levo, ne desno, no. Levo sem rekel. Pa še po podplatih. Čoh. Kako lepo je, če te kdo razvaja, ti streže in okoli tebe pleše, ti kožuh gladi in ga skrbno češe, da se ti kakor svila lesketa. Kako lepo je, če te kdo razvaja, da od užitka srh te spreletava, božanje, ki te sladko uspava, z ničemer se primerjati ne da. Kako lepo je, če te kdo razvaja, naenkrat se počutiš vse drugače, če kdo te zna razvajati pomačje. Naravnost neverjetna, kako je to prijetno. Če te kdo razvaja, te dolgo gladi z mehko toplo tačko. Zelo sem zadovoljen s tole mačko, z veseljem jo obdržal bom doma. Še malo po podplatih bi te prosil. Ja, po podplatih, no. Ampak ljubi moj zajec, kaj ti še ni za dosti. Glej,
Cela večnost te že božam, pa češem, pa praskljam. Tačka se mi že kar tresejo od oslabelosti. Juj, daj mi raje kaj jesti, saj se mi od lakote že kar črno dela pred očmi. Jo, izvoli, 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 hrano ti lahko dam, kolikor je hočeš. Poglej, tukaj imaš prekrasen zeljni kocen. Zeljni kocen? No ja, lahko dobiš tudi podzemno kolerabo, veš. Malce sem jo obgrizal, pa nič za to. Ampak, dragi moj zajec, mačke, vendar potrebujemo drugačno hrano. Kakšno? Naprimer, košček mesa. Ble! Ali pa skodelico mleka. Ne. Ali pa čevapčič. Tega pa nimam, no. Pojej malo detelje, zelo je okusna. Ne morem jesti detelje, jaz sem vendar muca. No, navadna, sitna, razvajena mačka si, da veš. Kaj? Ti si pa navaden, zabit glodalec. Kaj? Jaz glodalec. Nikoli več ne boš srečal nobene muce, da bi te razvajala. Fej te bodi, fej. Ti glodalci. Njav. Obiski niso zaželeni, kar pojdi. Ampak gospa Jaspečeva, jaz bi... Nikoli ni miru. Kaj bi rada, brž pove, ne utegnem se pogovarjati z mladimi mačeti. In gotovo imaš tudi bolhe. Kaj? Nimam bolh, gospa Jaspečeva. Kar poglejte, kako snežno bel je moj kožušček. Zelo čista muca sem. Pa nečimrna tudi. Oh. Kaj pa je tisto, kar nosiš okoli vratu? Odkdaj pa nosijo mačke takele trakce, kaj? Pustite moj trakec, gospa Jaspečeva. To je moj srečonosni trakec. Njev. Prišla sem, ker iščem službo. Kaj pa znaš? Nekaj že znam in nekaj se pa lahko še naučim. Prav, naj ti bo. Počistila boš stanovanje, iztepla preproge, nanosila vode iz potoka, pomila boš posodo, poribala tla, zrahljala blazine, pomila okna, oprila vrt, zlikala perilo in... In z mojim možem ne smeš govoriti, zapomni si to! Brž ubogaj, kar ti rečem, da zaslužiš svoj grižljaj. Zgani se že enkrat, leni mači otročaj. Skoči pa vodena nosi, vrt prekoplji in zali. Z repom čevljem mi skrtači, lonce saja stepom mi. Kaj pa čakaš, Bože, kaj, daj zasuči se ženo. Drži gobček, ne nergaj, hočeš eno za uho. Delo norih misli te osvobodi. Delaj, migaj in pospravljaj, hočem, da se vse blešči. Stepaj umazane preproge, čas ne čaka, čas hiti. Delaj, postopaška mačka, kdor je len, lahko kar gre. Ne oklevaj, ne postavaj, kdor ne dela, naj ne je. Nič ne čakaj, ne mencaj, ti mogoče kaj ni prav, a nikar ne ropotaj, mož je ravno kar zaspal, delo norih misli te osvobodi. Ja, to je pa veliko del. Ampak prav, vse bom naredila, samo najprej mi dajte kaj jesti. Kaj? Sem prav slišala? Najprej se moram vendar najesti, sicer ne bom zmogla tolikšnega dela. No, to je pa višek! Ničesar ne boš dobila, gospodična mačka. Najprej boš naredila, kar sem ti ukazala, potle šele boš žrla, če bom seveda s tvojim delom zadovoljna. Neverjetno, kako so služkinje dan danes predrzne. Jaz že nisem vaša služkinja, ampak taca muca. Kar sami si počistite svoj smrdljivi brlog, Jaspečka. Adio. Sluškinja! A ste jo videli? A ste jo videli, kako nosi po konci tisti svoj rep? Še rada boš prišla nazaj! Še rada!
napuh hodi pred padcem. Pomagaj mi vendar, moj zeleni trakec, prinesi mi malo sreče. Lepo je biti muca, če tudi drobčka namače, a biti lačna muca, to pa nikakor ne. In če ti po želodcu kruli in si čisto brez moči, da bi ujel vsaj pusto miš, prav nič prijetno ni. Hudo je biti muca, ki na vsem svetu nima nič. Hudo je biti lačen in zapuščen mladič. Ljudje se bašejo salamo z mastnim mesom, ribami, a če jim hrane je preveč, jo vržejo v smeti. Tako je, če si muca, ki nima pojma, kaj bo z njo, slabotni, lačni muci. Živeti ni lahko, ljudje se bašejo salamo z mastnim mesom, ribami, a če jim hrane je preveč, jo vržejo v smeti. O, če ni ravno tole tista bila mačka, o kateri sem slišala, da tava po gozdu in išče službo. Hej, ti, muca, stopi na malo sem. Oh, stopite raje kar vi k meni, gospa dihurka. Vrčevati moram z močmi, ker sem tako sestradana, da še miši ne bi mogla več ujeti. Oh, dala ti bom sveže kokošje jajce, če stopiš k meni v službo. Hvala ti, moj zeleni trakec. Njeo, z veseljem, gospa dihurka, toda težkega dela za enkrat ne bi zmogla. Kakšno težko delo, nekjo. To bo prej zabava kot delo. Oh. Ja, varovala boš mojega sinčka dihurčka. Ja. Mojega ljubčka zlatkanega. Pa igrala se boš z njim. Igrala? Ja, saj se mlade muce rade igrajo, kaj? O, rade, rade, če le niso lačne. Oh, kar pojdiva. No, prav. No, boš videla, kako je srčkan. Res? Ja, in pameten. Oh. Pa pritkan. Tudi. Pravo sonce, mamino. Kaj še to? Ja. Njau. Pšššt. Prispeli sva. Zdaj spačka, moj zlatek pritkani. Njau. A mi lahko, prosim, najprej dobila jajce? Jajce? Ja, jajce. Obljubili ste mi ga. O, seveda, izvoli. O, hvala. O, o, kako je trdo. Zakaj se pa dere? To je glas. To so pljuča, kaj? O, to je pravi korenjak. Moj srček. Ja, kje pa si, moj sljubček sladkani? Di, kje pa si? Kje pa si? Kje je moje sonce, mami? No, kaj? A ni pameten? A je tetica prišla, kaj? Tetica je prišla, ja, da bo na našega srčka pazila. A ni nebeški? Njero.
No tak reci mu, že kaj ne stoj tam tako nerodno, ti mačka. Ja. Buci, bu. Tako, ja. Vidiš, tetica bo lepo nate pazila, ko mamice ne bo doma. Ne, mala dihulcek tetice. Mamica na dihulčka pazila. Samo danes pa polne srček moj zlati. Mamica mora nujno na sestanek z drugimi teticami, veš? Pa. Tetici v naloč ljubil. Tetico za brke vleku. Čakaj, dihurček, v naroče ti že vzamem. Moje brke pa pri miru pusti. Klakca! Klakca imel! Ne, dihurček, ne smeš mi odvezati trakca. Bodi nož že pri miru. Klakca! Jokal, vse razbil. Tetico v gližno. Klakca imel! Puf! Kaj si pa naredil, mali? A si enega spustil, kaj? Spustil. Pa se enega bom, da ves. Puf! Dihaj. Se bom še omedlila. Omedlila tetica. Padla tetica. Ni več tetice. Umeckala tetica. Puf! Ne zdržim več. Van moram na zrak. Da dihulcek nic ne smrdi. Golda, tetica. Nic tlakca dala dihulcku ves, nic pustila dihulcku za belke vlesi. Ti golda, tetica. Kaj si drzneš, ti mačka pritepena? Moj sin da smrdi. Pridi k mamici, zlatek moj srčka mi. Moj zlatek sploh ne smrdi. Kje pa? Za ne plecen ljub zaklad in zato je treba mamico imeti lad. Vsako dete mamici kot rožica diši, vsako dete mamici se čudovito zdi. In potem so znane vse ljubiče mame, vse odkar ta svet stoji. Mama se zavida, da je mamice nikdar ne moti bliščin, hrup in smrad. Za njo njen je otročiček, čudež in zaklad. Ta ljubezen mami daje neizmirno moč, tudi kadar drugim se otrok zdi nemogoč. In potem so znane vse ljubiče mame, vse odkar ta svet stoji. Mama se zabida, da je del nje same, to kar tam sitnari in prešči. Njau, grem, adijo. Še zmeraj raje umrem od lakote, kakor pa od smradu. Zdaj bo pa najbolje, da kar ležem. In kar zaspim, ti moj trakec, pa mi pričaraj vsaj sanje ohrani. Boš mnje. Kdo je ta dama, tiha in sama? Kdo je skrivnostna, ta lepotica? Zvito priprte so njene oči, čista resnica, to je lisica. Tiho in mehko se približuje, hrup in divjanje, to ji je tuje. Resda je lep njen kosmati obraz, krempljev pa ni.
ima samo za okras. Vsakomur zdi se plaha in skromna, njena požrešnost pa je ogromna. Kdor ji nasedel bo, ta je zgubljen, saj ji doslej ni ušel še noben. Jaz sem ta dama, tiha in sama, jaz sem skrivnostna, tale potica. Zvito priprte so moje oči, čista resnica, jaz sem lisica. Glej, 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 če ni tisto le mačka, če ni tisto le bela mačka, če ni tisto le speča mačka. Če ni tisto le nekakšna mršava razkuzmana kumrna koščena mačka. Ha, tri koščice. Je sploh vredno, da bi poštena lisica gobec odprla za takole revščino. Pa! Ampak čakaj, čakaj. Če bi jo spitali, če bi jo poredili, potlej bi bila pa kar primirna večerja zame in za mojo sestrično. Hej, mačka, mucica. Lisica, lepo te prosim, lisica, nikar me ne požri. Ampak ljuba moja mačica, oprosti, če sem te zbudila. Pomiri se vendar, mala moja. Jaz pa že nisem tvoja mala, ampak taca muca, pa tudi kremplje imam, da veš. Ampak muca draga, saj ti vendar nič nočem. Rada bi te samo povabila k sebi domov, na malico. Saj imaš rada meso, kaj ne? No, reci, da imaš rada meso. Lep, masten košček sveže kuretine. Kaj pravi? Jaz? Ti ja, sočno bedrce, na primer bi. Bi, ampak jaz... Nič ampak, mila moja, daj mi tačko. Nasloni se name, kar pojdi. Ogladanih kosti se ti valja tukaj naokoli. Ja, no, malce imam razmetano, sej veš, kako je. Pa mi boš prav zares dala košček mesa, lisica? Veš kaj? Zdaj bom pa res užaljena. Za kakšno me pa imaš? Ja, potem si pa... Res zelo, zelo plemenita žival, lisica. Ah, lepa moja, daj no. Ja, res ne vem, zakaj imajo nekateri toliko slabega povedati o tebi. A ne? Ja. No, jej, ljubica, jej, ne daj se prositi. Oh, hvala, lisica. Hvala ti, lisica. No pa le še jej, še si vzemi, naj ti ne bo nerodno. Dovolj imam, res, hvala. No, ne. Jesti moraš, da se porediš, no. Dajmo. Če pa ne morem več.
nič se ne izgovarjaj. Jesti moraš. Je pa kako moram? Moraš, ker jaz tako pravim, alo je. Tako čudno govoriš, lisica. Mislila sem, ne, da... Ne, prav nič ne briga, kaj si mislila. Jej, žuri, paši se, zredi se. Ja, ampak zakaj? Zakaj? Mačica, ujela si se, mačica moja. In zdaj, ko mi ne moreš več uiti, ti lahko pa kar povem, zakaj se moraš zrediti. Zakaj? Ker te bova imeli čez 14 dni jaz in moja sestrična za slavnostno večerjo. Podla si pa prav zares podla beštja. Ali te nisem dobro, kaj? Ja, si, ja. Sem brehtna, kaj? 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 Tačke si mi zvezala. Seveda. No, takole. In zdaj grem po nove kokoši v vas. In ko se vrnem, jih boš morala vse pojesti. Pa nasvidenje, gospodična mačka. Nisi mi prinesel sreče, moj zeleni trakec. In zdaj sem zgubljena. Konec je z mano. Jaz, bečar sem. Nekaj voham. Nekaj čutim. Jas. Lisiči smrad voham. Jas. Nekje tukaj mora biti lisiči brlog. Na pomoč! Kje je kdo? Kdorkoli, pomagajte! Jas. Tu je smrad najmočnejši. Aha, tu je lisičina. Mjav. Kdo pa cvili in mjavka in vrešči tam notri? O, to pa že ni lisiči glas, to bo pa že prej mači. To sem jaz, taca Muca, ujetnica padle lisice. Joj, ampak tudi ti imaš strašen glas. Jas. Gotovo si ogromen in krvoločen pas. Jas. Strašni, krvoločni, odlični lovski pes. Jazbečar sem. Jas. Ja, kje je pa lisica? Da jo zgrabim in raztrgam. Jas. Lisica je šla, a se kmalo vrne. Beži raje, da ne zgrabi še tebe. Kaj? Jaz da bi bežal. Jas. Gorje lisici, ko se vrne. Samo to ti rečem. Jas. Že kopljem z močnimi tacami. Jas. Že grebem s trdimi kremplji. Jas. Sem že notri. Zakaj pa ne bežiš, ti mačka strahopetna, zdaj, ko je vhod prost? Lisica mi je zvezala tačke. A, tako. Jaz, no, dovoli, da ti pregriznem vezi. Jaz. No, zdaj pa le beži, dokler je še čas. O, nikoli ti tega ne pozabim, dragi moj jazbečar. O, dovoli,
da te kar poljubim na smrček. No, kaj pa še, da bi mene mačka poljubljala? Kaj takega, no? No, beži, no že, beži. Jaz imam tukaj delo. Hvala, Jazbečar, adio. Jaz imam tukaj delo. Jaz. Že prihajam. Oho, kaj pa je to? Vhod je razkopan. Tole je pa sumljivo. Taca Muca, si še notri? Mjav, seveda sem še notri. Kako pa naj grem ven, ko imam pa tačke zavezane. Taca Muca, Taca Muca. Prekleti pas! Yes, bečar. Prvovrstni lovski pes, prvoločni lovski pes, gospodarju vsako željo berem iz oči. Peči vohati slediti, to me veseli. Jaz bečar. Čistokrvni lovski pes, neustrašni lovski pes, kje je kdo, da ga napadem, da ga razcefram. Mu odtrgam rep in glavo, to najbolje znam. Jaz bečar. Časti hrepni lovski pes, ostro zobi lovski pes, jaz orodje sem pravice in prisežem vam, da se zoprne lisice v hipu razcefam. Jaz. Prekleti pes! Komaj sem si rešila golo življenje. In kakšna sem zdaj? Potolčena, oskubljena, izmučena, ponižena in razžaljena. Polovico brk mi je izpulil, uho skoraj odgriznil in moj rep... Moj rep je čisto gol. Kakšno ponižanje, kakšna sramota, kakšna žalitev. Sej si sploh ne upam več ostati v tem gozdu. Ta mrcina pasja bi me prej ali slej spet izsledil. Ah, kako pride v življenju vse drugače. Ah, kako hitro solze zamenjajo smeh. Ah, kako se sanje o sreči hitro razblinijo v prazen dim. Ah! Delala je taca Muca in služila in garala, skoraj svojo zaupljivost bi življenjem poplačala. Stradala je taca Muca, preživela strašen dan, trakca pale ni prodala, ker zaupala je van. V srečo treba je verjeti, pa bo slejko prej prišla,
Glej, prišla je ptaca muci, ko je že obupala. Zdaj ponosno ptaca muca svojo mačjo pesem poje. Kar je tvoje, mene briga, kar je moje, je pa moje. Jaz. Ata, povej, kako si reševal ta camuca. Ata, povej, kako si pregnal lisico. Ja, jaz. Pa povej, kako si jo premikastil. Jaz, tiho, mulca. Ja. In poslušajta. Jaz, torej, lisica se nič hudega sluteč prismuka domov in si brezskrbno popeva tralali, tralala. Jaz se pa potuhnem. Potem pa lisica noter v brlog, takrat pa planem na njo. Tiho, mulca. Kako sem planil na njo, jaz. Skočil sem 50 metrov visoko v zrak, jaz, prav do oblakov, in z viška padel lisici na hrbet. Cof. Lisica pa v jok, pa cvili, kdo, kje, kaj, kako, jaz pa, jaz ne vidva, jaz. Najprej sem ji odgriznil glavo, rask. Lisica pa cvili, ne me, jaz pa kar po njej, slekal sem ji kožuh, jaz, in ga razgrizal na drobne koščke. Rep sem ji zavozlal presto in ji ga obesil okoli vratu, jaz, potem sem jo zgrabil za rep in sem jo tisočkrat zavihtel na okrog, zum, da je bila vsa vrtoglava, jaz, potem sem jo pa v zemljo zabil, pa na drevo obesil, pa v reko potopil, In potem sem ji glavo odgriznil, rask. Ja, to si pa že povedal, Ata. Tiho bodi, smrklja, jaz. Tako hudobna lisica si zasluži, da ji odgrizneš glavo stokrat. Ne le enkrat. Jaz. In potem, potem sem... Ata, pa je vse to res, Ata. Ja, a če je res? Ja, sej lahko ta camuca vprašata, ali je res ali ni res. Jaz, kaj mislite, da si izmišljujem ali kaj? No, in potem sem ji rep do golega oskubil, in potem sem jo v zemljo zabil in na drevo. Ta camuca. Ali je res naša ta lisici odgriznil glavo? Zadost je bilo čvekanja, zdaj pa oba spat in to takoj. Najprej ta camuca pove, kako si lisici. Marš spat, boste ubogali ali ne, takoj spat. Počasi. Naj ima najprej povem, kako si lisici glavo odgriznil. Takole je bilo. Cakala makala takala pakala. Rask. Cakala makala takala pakala. Pa je res stokrat glavo odgriznil. Cakala makala pakala rask. Kaj pa mislita? Vajn ata je strašen, kadar se razjezi. Pa je res repu presto zavozlal. Pa okoli drevesa navil, kaj? In če ste ved gora zaknal? Je seveda, je vajna ata, je strašen jazbečar. Jaz, zdaj pa res v posteljo tukaj, jaz ukazujem, jaz. Zadnjič rečem, jaz. Lahko noč, taca muca. Lahko noč.
taca muca. Lahko noč. Oh, moja ata. Les. Les. No, no, hvala, hvala, taca muca. Ja, zakaj pa? Ja, za, ja, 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 za, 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 ja, ha, hočem reči, sem hotel. O, o, taca muca, tale tvoj zeleni trakec ti pa res prav dobro pristoji. O, hvala, ti ne veš, koliko sreče mi je že prinesel. Lahko noč, taca muca. Lahko noč, dragi moj jazbečar. Oh, ti moj zeleni trakec. Moj zeleni trakec, vidro vrfota, moj prelepi trakec, obožujem ga. Nisem več navadna bela mačica, zdaj sem nekaj prav posebnega. Kaj bi me skrbilo malo lakote, kvišku rep in glavo pod počapice. Službo bom stopila, hrano zaslužila, taca muca zdaj pa le. Moj zeleni trakec v vetru frfota, moj prelepi trakec, obožujem ga. Nisem več navadna bela mačica, zdaj sem nekaj prav posebnega. Kaj bi me skrbilo malo lakote, kvišku rep in glavo pod počapice. Službo bom stopila, hrano zaslužila, taca muca zdaj pa le. Sej res, taca muca. Nikoli več ji ni bilo treba stradati, kaj ti vsi so radi poslušali njeno pripovedovanje, čeprav so vedeli, da si včasih tudi kaj izmisli, zato, da bi bilo bolj zanimivo.